3, 4, 2, OK. Poglejmo. Jaz sploh ne upam. Mama! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Puh, pozdravljeni v novem vlogu. Kiki family tukaj ima zopet zabava. Tako kot vedno, prvo kot prvo, brit bi se mogel. Ker to ni več za nikamor. Bom pa uporabil moj čarovniški trik, čakajte zdaj. Ker to ti čarovniški trik uporabil. Ne, tu še je ostalo. Moram ponoviti čarovnijo, da se celo obrijem. To sem hotel. Čist, clean as a butter. Oh yeah. Zdaj še moram tudi moja čupo si fajn narediti. Čakajte, bom kar to natakal, ja. In tudi lase, ko nija več. Kak sem zdaj? Kodoljenček. Kaj pa delata moja dva? Kaj delata? Kaj delata? Ljubčkata se? Ja, igrama se, povej. Igrata se? Ja. Kaj? Kjer več sokeca spije? Mečama se napojsla. Mečata se napojsla. Jaz si Superman. Kaj pa mami? Kaj? Če imam trpalnice, se spomnila. Jutro imaš trpalnice? Ja, o pol devetih. Da me moraš perati. Zdaj vam bom pa nekaj povedal. Tu v roki držim nosečnostni test, tako se zdaj mali če. Ker sanjo zadnje čase neka črviči. Tako da bomo naredili test, pa bomo videli, kaj se dogaja. Kaj ti praviš? Bo punčka ali bo fantek? Mislim, da bo kar punčka. Kole ne bi bilo nič. Ok, ker žalostno ti povedal. Ne. Sanja si želi še enega otročeka, pa ne upa priznat. Ne not putting this in the vlog. Oh, yes, I am. Oh, yes, I am. Pač zdaj bomo naredili to. Bomo videli, kaj bo pokazal first sign, pa... Ja. Let's hope for the best. No. Let's hope for not the best. Ker le, kaj to ti dela? Zavo se rvam, kot oče me pa pojisli. Da, no, ne, Liam. Kje sploh pa se rvam, dobo? Najna, umara je v izdelavi, te pa. Ja. Evo, pa si dobo. Dobro, si še želiš, da, otek dvenčka? Še enega, drugi bo pa še mene toliko. Zdaj, oni saj od tebe. Je rekel, Liam, kaj ti češ dvenčka med, ko izkakljivo se rvam, tebi ga bodo. Dvenčka češ med, mami? Ne. I'm the only one here. I'm the boss. I'm the boss. You're the boss! Zdaj bomo pa naredili zdaj. Kaj mislite, kaj bo? Ravno navodila na škatlici. Če bo kaže dva minusa je nosečnost, če pa en minus te pa ni nosečnosti. Jo, kaj? Boš ti naredil? Nosečniški test? Polulaj se gor. Zdaj smo vsi prisotni na vece školki. Če bo kaže paro, da ni nič. Ne ščonce, ko sem. Jem pa njom njom. Da, no, tako pa kaj jo kaj zdoji. Ne, no. Zdaj ni nič, če bo ta dve črtici, bi je nosečnost, če bo samo ena, pa ni. Evo, mami, testiraj. Ah, tat mož, ker ti ne sme to tega dela noh namočit. Neka se že barva. Ajde, brisačo rabim, no. Tule bom zale pusto. Pa bomo pogledali čez minutko dve, ko se oparva do konca. Pa bomo videli, ne? Evo, minuta je mimo. Sta pa rajt? 3, 4, 2, ok. Poglejmo. Ne upam. Mama! Oh, fuck! Se vidi? Ne! Oh, moj bog! Dve črtici. Liam, očitno boš imel brateca pa sestrico. To pa je bilo za nepričakovano. Jaz ne moram.
Sanja. Ja, to je zdaj tvoj esence tam zamlačka. Ne, ne. Ne, ne. Privolje. Kaj si? Pač privolje sem, da to nem zdaj tam zamlačka. Ampak jaz, a ti nisem. Za tega otroka. Jaz pa ne mami. Pranknili smo vas. You just got pranked. En srče, pač minus je, samo nič ni. Ena črtica, tu je pa dve črtici, zaradi tega, ker to je stari test, ko pač zalijamo bil takrat, ko sem bila zlijamo nosečam. To je tisti stari test, ko izlijamo bila nosečam. Ja, to še ga mama hranjena. Ma še ga hranjena. Toti ta novi test je pa negativni, ampak škoda, ne? We'll try harder. Pišite pod komentarje, kaj bi mogel imeti Liam bratec ali pa sestrico, ali ne, hitro pišite, da vidimo, kaj mislite si. Zakaj smo vas pa prankneli, tak grdo? Vam povem zakaj, sami ste hteli, v live ste mi pisali, v komentarjah ste mi pisali, dajte ta Sanja Kristjan naredita neki prank, evo, smo prankala, samo ne drug drugega, ampak vas. Ste nasedli? Ha, thumbs up, thumbs up. Ura je pa zdaj le 6 in mi se moramo zbasati v trgovino, ker nam je spalilo neke stvari za pit pa za jest. Pa gremo hitro po nakupi. Liamček, obleč mu te! Hitro, ba! Hitro, hitro. Rič. Gremo, gremo se obleč, gremo se obleč. Pa gremo v trgovino. Oh, Liamo, soba je v rasuli. Bomba je odsekala. Ne bomo snemali. Ne bomo snemali. Ne. Preč, preč, ja Liam razmetal svojo sobo. Jo ni pospravil. Jaz se pa tudi zdaj gremo obleč. Gremo pa pa, gremo pa pa, gremo pa pa. Pa pa. Pa pa. Pa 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 pa. Nič ne očičo, pa nič stalo. Liam, kam mi povej, zakaj mi dva morava mamico non stop čakat. Čist vedno jo morava čakat. Zakaj? Mami. Z Liamčkom te morava vedno čakat. Oh, to ta mami. Mami je rekla, da te moramo bud. Pridi. Si že parajt? Daj to te okraske, že moramo dul potrgat. Ja, bi bil zdaj pa smrečko bespre. Ha? Smrečko bespre. Blblblbl, Liam, ne, ne, ne. Hidro ne, tak, Liam, ne. Ne vem, mami, si ti? Zdaj smo pa v bejstarcu smo prišli. Pred Hofera. Gremo te v Hofera kupiti neke stvari, el? Ko je mrzlo, el? Mrzlo, brr. Auto. Auto. Auto, ja. Gremo, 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 gremo. Gremo, gremo, gremo trgovino kupiti, pa gremo domov. Kjer ga vauzeka za 2 evra? Ko je to not neka plastika? A, to je tudi te skorjeni. Tudi je za stojn. Pa če Liam, moramo dodati. Aja, shit. Te pa dati ga. A, to. Ja. Liam, kaj ni cajt za spančka je? To ti tako vragoli... To ti tako vragoli je zelo dela. Ko bi mogel spati, bi že biti zaspan, zdaj je najbolj buden. Ja, ja. Pokaži, kak se ti imenjaš drugica, reči halo, halo. Reči halo, halo. Halo. Halo, halo. Halo, halo. Reči halo, halo. Tak, halo, halo. Halo. Ja, ni Daniel. Mami, hitro zbašimo, pa gremo. Pa smo se te prepalali iz trgovine, končno domu, pa gremo te vse vun zložit, ker je ogromno stvari, ne? Pač ni ogromno, neka je. Nekaj, ja, za poslastico bo že. So, pa si moramo loviti zdaj. Te veš, kako bo Jo, kondicijo, ja, ova je Liama nosla. Liama je nosla. Liama je nosla, zdaj le pol ure gor, ker ona lepo počasi, da mi samo red počasi po štenjah, bok ne daj, da kes pregleda ali pa se dotakne. Jaz pa vse na to oljeno. Kaj je prineso? Lej, Božiček je bil. Tukaj sem vse razsujel. Vi, ker je to te vloge gledati, tako mislite, da jaz nič ne delam tako onda. Senja dela nič. Danes, ko jaz nedini za celo stanovanje. Ja. Vse jaz delam. Tak je živi. Ona samo uživa. Vse je tak? Sjavio. Hej, sam se, vse je pridno. Vse pa tu pa tam mi kaj pomaga. Vse se bomo pol zmenila. Pod kujtrom pa tak je pa to.
Kaj pa ti? S kom se ti meniš? Ko mami, mami je še tukaj, ni da bi te slekla. Ej, če ga bom zajedno. Ja, vidimo, še ati bo mogo to čitno narediš. Mami bo štekla, daj bundico bom ma dodala. Bundico bo tam dodala. Opa ja. Hitro sleč. Tak, rokica. Kaj drugač bojo misli, da mami nič ne dela. Rokica, tota rokica. Da. Da. Bojem, kakšen šmeker je, Liam. Smo bili v Hoferji. Ne, da bi se menil z vsemi. On se samo v punce si je zbiral. On se je samo eno zbral. Torej, mi smo bili v blagajni na Hoferu. Pa jaz Liam držim tak na rokah. Se on začel enkrat meniti. Pa jaz gledam, s kom se ti meniš? Je začel delati pa roke dvigovati. Smo tako, ok, pa se obrnem. Pa bila ena ženska za nama. In on je hotel na vsak način s tisti ženski iti. Noben drug ga ni zanimal, nič druga ga ni zanimalo, samo da bi on k njej šel, pa se začel z njo meniti, pa je roke tišet, pa... Liamček ve, kaj so dobri ljudje, ne? Te pa gre samo tistim, kjer so prijazni, ne? No in pol je on se kazal, kaj smo mi dva kupla, pa koliko ljudi je zdaj v trgovini, on je hotel vse pokazati. In pol je še papa na koncu del. Nauk te zgodbe je, da Liamček se ne boji nobenega. Če vas sreča zunaj, kar mu pozdravite, spazite se Liama. Povejte za kaj? Bebe! Ker je tako njegov deda, na vas pusto mimo, a se bo omejno reši z vami. To je nabrano lito, progra bo svet Božič. Liam vas bo ostal, pa se bo te omejniti z vami, pa vam ne bo dal mira. Še neka. Draga je rekla, naj grem v trgovino, pa nabavim eno energijsko pijačo, pa en soket. To sem pa jaz dobro razmišljal in kaj sem jaz prišel, s kakim planom ven? Nabavil sem Monster Juice-a. Pa je Monster za Juice-om. To bi mogel biti joke, pa se ne čuje kot joke. Se čuje, kot je prezadet, kot si prezadet. Ok. Monster Energy, koliko mi plačate za reklamo, vam jo narejem. Ko hočeš iti v trgovino, kupiti sok, ker veš, da je bolj zdrav za zdravje. Ampak rad bi si kupil tudi energijsko pijačo. Zato se odločiš za Monster Juice. Kombinacija sokov in energijske pijače. Samo res, Sanja, jaz bi to lahko dala reklame. Sam noben še me ni najel. Pa me tudi ne od noben ne bo. Padzaj, moraš ti, veš. Pride. Papcat bomo šli. Te bomo pa šli papcat, če mami reče, da je papcat, te bomo pa šli papcat, ne? Ne. Pri, pokaži se gledalcem, kako znaš hoditi. Tak, vidiš, da znaš. Riti je še vedno najljubša, ne? Najbolj ziher. Najbolj ziher je na podi sedeti, ja tak? Ja, še prideš meni, pridi, jema, pridi meni. Kak mi daš ljubčka, daj mi ljubčka. Luft je ljubčkno. Zdaj bomo se napapceli, pa bomo pa šli pančati počasi, ne? Gris se pripravlja, gris. Jaz mislim, da bo to kar to za vlog. Toti vlog smo hudo raztegnili. Upam, da vam je bilo všeč. Smo vas naprankali, ali kak bi rekli, we just pranked you. Novi vlogi pridejo kar kmalo, zato bodite tunani, naročite se na naš kanal, pritisnite zvonček, naj zacingla cing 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 in naslednjičko takoj, ko uploadamo video, bote dobili sporočilo, ne? Zato pa zvončki. Tik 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 tik. Ja, Liam, pojem še ti. Reci jim, zvončke jim reci. Papa, naredi tako, ati naredi. To je vse bilo za današnji vlog in vidimo se kmalo. Čau, pča! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that